Dragi učenci, odločitev za pravi poklic je ena najtežjih in najpomembnejših odločitev, ki jo boste morali v življenju sprejeti. Ali veste, kaj vas resnično zanima? Bodite drzni in se preizkusite na področju strojništva ali avtoservisne dejavnosti. Želite upravljati z umetno inteligenco, virtualnimi sistemi? Vas zanimajo avtomobili, motocikli, traktorji in drugi stroji? Morda bi upravljali pametne zgradbe, programirali robote, nemara pa vas veseli ustvarjati s 3D tiskalniki ali zajemati virtualno resničnost s 3D skenerji. Stopite na vlak prihodnosti in se nam pridružite v sodobni in tehnološko moderno opremljeni srednji šoli za strojništvo v Šolskem centru Škofja Loka. Naša šola je srednja strokovna in poklicna šola za razliko od gimnazije, ki je splošno izobraževalna ustanova. To pomeni, da je pri nas poudarek predvsem na pridobivanju strokovno-teoretičnega znanja in praktičnih izkušenj za upravljanje določenega poklica, ki poteka v šoli in pri delodajalcih. Vsi, ki si želite več strokovnega znanja, želite upravljati visoko zahtevna dela ali nadaljevati izobraževanje na višji strokovni šoli ali na univerzitetnih programih, se boste odločili za izobraževanje za poklic strojni tehnik. Po zaključeni poklicni maturi so vam odprte tako rekoč vse možnosti za nadaljevanje študija. Za razliko od gimnazijcev pa imate po 4 letih šole tudi poklic, ki je iskan tako doma kot v tujini. Vsi tisti, ki vam celodnevno sedenje za knjigami ne diši preveč in vas bolj vleče v delavnico, kjer lahko kaj izdelate ali popravite, boste izbrali med poklici avtoserviser, avtokaroserist, oblikovalec kovinovodjar, inštalater strojnih inštalacij in strojni mehanik. Programi za poklice obsegajo veliko ur praktičnega pouka v šoli in usposabljanja pri delodajalcu. Lahko se odločiš in postaneš vajenec. To pomeni, da si boš delodajalca izbral že pred vpisom v srednjo šolo. Več kot polovico časa se boš izobraževal z delom v podjetju in za svoje delo prejel vajeniško nagrado. Vsak dijak, ki uspešno zaključi katerega koli od naštetih 3-letnih programov, lahko svoje šolanje na naši šoli nadaljuje še 2 leti v programu poklicno-tehniškega izobraževanja ali enostavno rečeno po programu 3+2. Kdor hoče še več, lahko študij pri nas nadaljuje še 2 leti in postane inženir strojništva. Na srednji šoli za strojništvo Škofja Loka dijakinje in dijaki lahko sodelujejo v različnih projektih v šoli, podjetjih, v Sloveniji ali v tujini. Mednarodne izmenjave dijakov, jezikovni tabori, delovna praksa v tujini in projektno delo vam bo omogočilo, da spoznate nove prijatelje, se naučite tujega jezika in si pridobite veliko delovnih in življenjskih izkušenj. Športniki, kulturniki in raziskovalci boste zaradi dodatnih aktivnosti uveljavljali status. Odlični dijaki in tudi tisti, ki radi ustvarjajo, pogosto dosegajo nadpovprečne uspehe na tekmovanjih iz matematike, fizike, konstruiranja ali v različnih športnih panogah. Najboljši postanejo celo zlati maturanti. Naši dijaki med svojim šolanjem pri nas pridobijo veliko znanja. To dokazujejo tudi njihovi izdelki, ki jih naredijo bodi si za zaključni izpit, bodi si poklicno maturo. Ne skrbite, če zjutraj spite kot polhi. Ne prenašate neskončnih voženj z avtobusi ali pa vam gredo zimske razmere na živce. Odločite se lahko za bivanje v našem dijaškem domu, ki vam bo poleg prijetnega bivanja ponudil tudi dobro hrano in veliko novih prijateljev. Po končanih učnih urah se boste lahko pridružili različnim športnim, kulturnim in ustvarjalnim delavnicam. Na srednji šoli za strojništvo bomo z vami strokovno usposobljeni učitelji in strokovnjaki iz gospodarstva z namenom, da boste svoje ideje lahko uresničili tako, da boste že med šolanjem izdelali naprave in stroje, popravili motor, avto ali ustanovili šolsko podjetje kot prvo poslovno izkušnjo, ki vam bo omogočila vstop v poslovni svet.
Vabimo te, da se prijaviš na individualni ogled naše šole in obiščeš našo spletno stran. Vidimo se!